iskrene čestitke za zmago, vašo prvo v tej sezoni, kar dolgo ste jo čakali, tudi verjamem, da je ravno zaradi tega tale današnja v Velenju še toliko slajše, kaj ne? Ja, res je, najprej hvala za čestitke. Res je, da smo skozi vse tekme do zdaj dobro igrali, vendar žal nam žoga ni šla v gol. Danes spet ena težka tekma z veliko priložnosti, vendar mislim, da je zdaj se končno pokazal, da tudi mi si zaslužimo zmago in verjamem, da so zdaj pred nami samo še lepši časi. Tudi kot sem dejal, mi prejšnje tekme smo imeli veliko priložnosti, žoga pač ni hotla v gol. Mislim, da se je zdaj to obrnilo, da je končno bila sreča zdaj tudi enkrat na naši strani. In nič treba tako naprej, samo pozitivo v glave in čakajo nas lepši časi. Ne, res je, da sem zadel proti Velenju, vendar Celje je za moj klub. Tu sem srečen in želim si zabijati še več gola. Ti mislim, da smo si že zaslužili veliko prej, ampak pač usoda hotla, da danes pač na tem savinsko-šaleškem derbiju zmagamo prvič. Vedeli smo, da te savinsko-šaleški derbi so vedno zanimivi in tudi obojni so bili nekako pod pritiskom zmage. Vsi smo nekako si želeli to zmago in posledično tega so bile tudi neke napake in z tega so prihajale priložnosti. Ampak na koncu z kljub nekaj sreče smo to pripravili uspešno tekmo do konca. Danes je bilo kar nekaj sreče na moji strani. Ja, nič, Rudar je kvalitetna sprotnik, imeli so res lepe priložnosti, vendar mislim, da se nam je danes vrnilo to, kaj smo imeli dosti nesreče na prejšnjih tekmah. Se boste verjetno v miru po tej prvi zmagi v sezoni lahko pripravili na sredin obračun, ko na stadion z Dežele prihaja Krško v pokalu. Ne treba se prvo dobro regenerirati, narediti dobro analizo te tekme, ki je res ni bila tako dobra po eni strani, ker so si goste pripravili veliko priložnosti, vendar treba pozitivno gledati naprej, v sredo je nova tekma in verjamem, da bo tudi ta pozitivna. Seveda imamo tudi svoje računice v pokalu, tako da probali bomo priti seveda čim dlje. Ja, upam, da bo se zdaj začutili in nas prišli pač podpreče v večjem številu, kajti potrebujemo jih pač, da gremo dalje v pokalu.